Pozdravljeni iz Župnijske cerkve svetega Jakoba v Avti vasi, kjer je slikar Goldenstein leta 1855 naslikal ta stranski oltar svetega Vincencija Ferrerja. In poleg oltarne slike je naslikal tudi vso to oltarno arhitekturo, se pravi okrog stike to zaveso, zgoraj napis Sancte Vincenci ora pro nobis, sveti Vincenci, prosi za nas. In zaveso držita še dva angela, ki trobita na nekakšne trobente ali kaj so to fanfare, spominjata pa na tisto angelsko trombo, ki bo zadonela poslednji čas, ko bo konec sveta, kot beremo v svetem pismu, pravi apostol Pavel, ob angelski trombi, trobenti, da se bo začel ta drugi Jezusov prihod in bodo mrtvi ustali in se skupaj z živimi Jezusovimi učenci dvignili v nebo in tako naprej. Torej, o tem je sveti Vincenci tudi veliko pridigal, o tem koncu sveta, o tem, kako bo Jezus zopet prišel, taka apokaliptična sporočila so bila to. Poleg teh dveh angelov s trobentama sta pa še zgoraj, se pravi, nad tem obokom, ki ga je tudi naslikal slikar Goldenstein, sta še dva angela. Levi angel, vidimo, da ima na ramenih nekakšen jarem, spominja na jarem, kot pravi Jezus, moj jarem je prijeten, moje breme je lahko. Potem pa drži v eni roki, levi roki drži bič. Torej, bič, s katerim morda bi priganjali živino, ta bič pa je verjetno namenjen bičanju samega sebe, kot so imeli včasih navado, da so v znamenje pokore bičali samega sebe. In danes od sicer to ni več v navadi, ampak včasih je bilo to tudi v času bolezni, epidemij, nek način, kako so ljudje prosili, da bi ta epidemija, bolezen, kuga minila. V desni roki pa ta angel drži, se mi zdi, neko vrv, kar ni čisto jasno, kaj pomeni. Verjetno vrv, s katero tudi živino vodimo in usmeramo na pravo pot. Morda je to taka vrv, ki naj bi pomenila, se pravi, človeko samo obladovanje in tako naprej. Ta angel torej očitno predstavlja pokoro, na drugi strani pa je angel, ki predstavlja molitev. Pokora in molitev, to je tudi sveti Vincenci Ferrer, torej oznanja spodbujo ljudi k pokori in molitvi. Na sredi pa vidimo še papeško tiaro in škofovsko palico, pa tudi posebno to papeško palico s trojnim križem, dva Petrova ključa in papeško trojno to pokrivalo, ki je bilo v navadi, so ga nosili papeži do Pavla VI. Torej pred kakšnimi 50 leti je potem papež Pavel VI. Prenehal s to navado in zdaj papeži nosijo navadno škofovsko pokrivalo in vse to leži na svetem pismu, se pravi na evangeliju.
vsaka cerkvena služba, torej naj bo res izvrševanje tega, kar je Jezus naročil svojim apostolom. In tudi ta desni angel, vidimo, ima pred sabo nek molitvenik za to, da moli, bere svetopismo in tako je torej slikar Goldenstein upodobil pravzaprav to, kar se ne sliši, ker slikar pač ni mogel naslikati, kaj sveti Vincenci Ferrer govori, lahko pa je povedal to s podobami. Ja, slikar Goldenstein je potem naslikal, se pravi, poleg oltarne slike in vsega tega okrasja tudi še celotno arhitekturno, oltarno arhitekturo, ta dva korinska stebra, modre barve, marmorirana, potem to rastlinsko okrasje, neka dva vrča z bogatim zelenim rastlinjem. Spodaj pa je naslikal še kot nekakšne kipe, brezbarvne. Levo sta upodobljena sveti Janez Krstnik, to je ta na levi strani, ki je oblečen v kameljo drako, prepasen z neko preprostjo kožo in drži ta križ, na katerem je ponavadi napis, da se tega več ne da prebrati. Glejte jagnje Božje, ki je odjemlje grehe sveta, to, kar je povedal sveti Janez Krstnik o Jezusu, ki je prišel Jezus k njemu, da bi ga krstil v Jordanu. Potem je pa zraven še en svetnik, to je pa verjetno apostol. Tadej se mi zdi, to je bilo treba pogledati, kateri apostol je. S tole sekerico, ker je bil obglavljen sekero in še tudi desni roki drži svetopismo, kar je oznanjal Jezusov evangelij, ki ga je tudi sam slišal in potem oznanjal naprej. Na drugi strani pa še dva druga svetnika, dva mučenca. Najprej na levi sveti Boštjan ali Sebastjan, ki je bil vojak in so ga kot kristjana, ker se ni želel odpovedati krščanski veri, so ga njegovi lastni vojaki, tovariši s puščicami privezanega takole na drevo, vsega prestrelili in pustili, da bi čim dlje umeral, ni pa umrl, ga je neka krščanska gospa ga je našla in poskrbela, da se je pozdravil in je potem spet prišel nazaj k tem svojim tovarišem in povedal, da naj tudi oni sprejmejo Kristusa za svojega odreženika in gospoda. Potem se ga pa dokončno obglavili. To je sveti torej Boštjan in pa še drug rimski vojak, tudi častnik, sveti Florijan, ki pa je še v vsej bojni opravi, vojaški opravi s to z oklepom, čelado in še posebno sulnico z neko zastavo. V desni roki pa drži golido in izliva vodo na gorečo cerkev. On je priprošnik proti požaru zavetnih gasilcev, sveti Florijan, in je bil tudi torej zato, ker ni želel počastiti poganskih bogov, je bil obsojen na smrt kot kristjan in so ga vrgli v reko z mlinskim kamnom, tako da ga je mlinski kamen potegnil na dno reke, se je utopil. To se je zgodilo v današnji Avstriji in je, to je bila reka Enz, se mi zdi, in a niže, če se ne motim, in je tako sveti Florijan torej tudi dal svoje življenje za Kristusa. Danes je tam, kjer se je to zgodilo, samostan svetega Florijana, velik, zelo lep samostan v Avstriji, Sankt Florijan,
kjer je tudi gasilski muzej. To sta torej dva mučenca, ki sta tudi pri Brušnika v nesrečah, se pravi Sveti Florijan, za varstvo pred ognjem in Sveti Sebastian, mislim, da bi tudi včasih, podobno kot je danes, tudi Sveti Rok, zavetnik proti hudim boleznim, ga lahko tudi prosimo, da bi čim prej menila ta nevarnost koronavirusa, zaradi katerega smo vsi zdaj doma. To je torej ta stranski oltar v desni kapeli. Nasledi pa je še tabernakel z dvema angeloma, kjer je ponavadi za veliki četrtek zvečer ječa, Jezusa prenesemo, najsvetejše prenesemo sem in ga potem častimo v ječi, potem pa v petek pa ga prenesemo spet in ga častimo tukaj kot v Božjem grobu. Je tudi poseben kip umrlega Jezusa, ki leži v grobu, ki ga tukaj častimo, spravi petek zvečer in v soboto, čez dan, ko prinašajo tudi verniki svoje cekrčke in jedila velikonočnemu žegno. Potem pa se tukaj začne v nedeljo zjutraj, se začne vstajenska procesija in gre po Vavti vasi. To je torej stranska, desna stranska kapela v cerkvi svetega Jakoba v Vavti vasi.